dan, lepo pozdravljeni na tem muzejskem večeru, ki je še muzejski dan, posvečen Mariji Maister, ženi Rudolfa Maistra. Ne vas spomnim, da je vlada Republike Slovenije ob 150-letnici rojstva in 90 obletnici smrti Rudolfa Maistra letošnje leto razglasila za leto generala Maistra kot izkaz časti za njegove izjemne zasluge za slovenski narod. Širom Slovenije bodo tekom celega leta potekajo različni številni projekti in prireditve. Višek bodo dosegli z osrednjo proslavo ob državnem prazniku 23. novembra. In ta večer nekako sodi v sklop teh prireditev, s katero v Parku vojaške zgodovine pač obeležujemo tudi leto generala Maistra. V Parku vojaške zgodovine smo se odločili, da ne bomo ponavljali že slišanega o vojaški poti generala Maistra, o njegovi odločnosti, ki se rezultira tudi v poteku severne meje naše države. Odločili smo se, da bomo predstavili Marijo Maister, ženo Rudolfa Maistra, ker smo napisali vabilo za uspešnim moškim, vedno stoji uspešna, sposobna ženska. Ključno vlogo pri organizaciji tega nocojšnjega dogodka je imel dr. Gregor Antoličič, dal idejo in zorganiziral zadevo. Gregor Antoličič je že vrsto let prijatelj, sodelavec Parka vojaške zgodovine na Zgodovinskem inštitutu Milka Kosa in specializiran za Prvo svetovno vojno, ki je njegovo glavno področje, Habsburžani. Prav on je k sodelovanju povabil gospod Majdo Potrata, ki je najboljša poznavalka življenja Marije Maister pri nas. Z odbino pa se je Marija Maister po naključju ob raziskovanju lokalne zgodovine srečal tudi drugi gost nocojšnjega večera, Igor Grdelin, tudi dolgoletni sodelavec Parka vojaške zgodovine. Vsem tem se že vnaprej zahvaljujem, prepričan sem, da bomo zvedli marsikaj novega. Tako da, oder je vaš. Hvala. Hvala. Bom tudi jaz, ker sem z ene druge sfere svojega življenja navajen stati na takih zadevah pa govoriti, bom probal brez mikrofona. Vse me slišite, ne? Ja. Hvala, Janko, za te prijazne besede. Vedno znova je fajn slišati kaj takšnega, ker doma sem navajen česa drugega, kot da bi me vedno samo hvalili. Ko je Republika Slovenija razglasila letošnje leto za Maistrovo leto, je seveda stopil v ospredje predvsem general Maister. In ko sva se z Jankom pogovarjala, da bi na to temo naredili tudi nekaj v Pivki, se mi je zdelo pa na nek način simbolno, da v Parku vojaške zgodovine ne govorimo o vojaku, generalu Rudolfu Maistru, ki ga, kljub temu, da seveda so tudi v poznavanju njegove osebnosti sponi in paci v naši zavesti, ampak ga vseeno relativno dobro Slovenci poznamo. In vedno znova se mi je zdelo, ker sem pač član nekega koordinacijskega odbora, ki koordinira vse te dogodke, ki se v letošnjem letu odvijajo, da je letošnje leto priložnost ne samo, da spoznavamo generala Maistra ponovno ali pa v drugi luči, kot to radi rečemo, ampak da tudi spoznavamo čas, v katerem je Rudolf Maister deloval, njegove sodelavce, ki so mu pomagali, da je lahko bil Rudolf Maister in seveda vsak od nas to ve iz domače izkušnje, tudi brez domače podpore ne gre v življenju. In zaradi tega je zrasla ta ideja, torej, da bi današnji večer posvetili Mariji Maister, ki pa je spet simbolno povezana tudi z kraj, v katerem se danes nahajamo. In vidite, kako lahko Maister še vedno združuje Slovence in povezuje. Z gospod Potrata sva se danes pripeljala iz Maribora, ampak kot boste videli iz predstavitve, gospa Potrata ni rojena Mariborčanka, čeprav sem jo danes vprašal, če jo lahko imam za Mariborčanko, in jo seveda z velikim veseljem štejem med pomembne sokrajanke mesta, iz katerega prihajam. Ampak če mi dovolite, da na začetku oba moja današnja sogovornika na kratko predstavim. Torej, gospa Majda Potrata je bila rojena v Celju, po izobrazbi je profesorica slovenščine in ruščine ter magistrica slovenske književnosti.
Svojo poklicno pot je pričela kot učiteljica slovenščine na šolskem centru za blagovni promet v Mariboru. Nato je poučevala na mariborski pedagoški šoli, med letoma 1982 in 2000 pa je bila asistentka in višja predavateljica na pedagoški fakulteti Univerze v Mariboru. Med letoma 2000 in 2014 je nato zasedala mesto poslanke v Državnem zboru Republike Slovenije. Mariboru je izjemno aktivna na kulturnem področju, je dolgoletna članica Zveze kulturnih društev Maribor, znotraj katere organizira redna srečanja, spominjanja, kakor se imenujejo, na katerih osvetljuje tudi zgodovino ljubiteljske kulture, hkrati pa je tudi predsednica sveta Mariborske knjižnice in sveta Lutkovnega gledališča Maribor. Kot boste videli iz pogovora, tudi zelo prijetna sogovornica in z izjemno širino. Drug sogovornik je verjetno lokalnemu področju bolj poznan, pa vseeno mi dovolite, da ga na kratko predstavim. Igor Gardelin je magister zgodovine, izobraževal se je na Fakulteti za humanistične študije v Kopru, strokovno in jezikovno pa izpolnjeval na Humboldtovi univerzi v Berlinu, Evropski univerzi v Adrian, v Frankfurtu na Odri, pa tudi na Poljskem in v Rusiji. Zelo me veseli, to sem danes izvedel, da je na novo zaposlen v Arhivu Republike Slovenije, kar me seveda kot raziskovalca zelo veseli, ne da imam kontakt od nekoga, da ga lahko pokličem, če kaj rabim, ampak da tako pomembna, najpomembnejša slovenska arhivska inštitucija zaposluje ljudi njegovega kova in širine. Raziskovalno se ukvarja z zgodovino gradov, zemljiških gospodstev in plemstva ter navadnega prebivalstva in kulturne krajine od novega veka do današnjih dni z osredotočenjem na primorsko-notranjsko območje Slovenije. Proučuje zgodovino dvorca in posestva Ravne pri Pivki, Ravnah, lahko si ogledate zanimivo razstavo na to temo. Lastniki tega dvorca so bili znameniti grofje Hohenwart, raziskuje tudi grad in gospodstvo Prem ter knežje rodbine Porcija ter dvorca Dol pri Ljubljani ter barone Erberg. Ukvarja se tudi s politično in vojaško zgodovino 19. in 20. stoletja na Slovenskem, predvsem z obdobjem Prve svetovne vojne. Tudi tukaj sva si blizu. Ampak torej iz teh predstavitev, da preidemo temu, čemur smo danes tukaj, torej osvetlitvi življenja Marije Maister. In če mi dovolite, bi dal seveda prvo vprašanje postavil dami v naši družbi, torej gospa Potrata, če lahko našim poslušalkam in poslušalcem mogoče na kratko za začetek opišete, kdo je sploh bila Marija Maister. Boste probali tudi brez ali vam? Bomo videli, kako bo, ampak glede na to, da vsi ne slišimo odlično, bom vseeno raje v mikrofon govorila, tako da bo vse dobro. Jaz se vam zahvaljujem za dobrodošlico, za napoved, predvsem pa za vabilo. Zdaj, če razmišljamo o vstopu žensk v javno življenje, ima vstop žensk na Slovenskem več faz in tale, o kateri bomo govorili danes, je pač tista, ki je zvezana s Prvo svetovno vojno. In ne samo na Slovenskem, povsod so imele ženske v vojnih časih pomembno vlogo, ker so morale zapolnjevati vrzeli, ki jih je pustila odsotnost moških, ki so šli na boje. Zdaj, če se spomnite, marsikdaj slišimo, kako so ženske takrat veliko zmogle, ampak hitro svoj ugled v javnosti izgubile po končani vojni, ko so se moški vrnili. No, z Marijo Maister, na začetku samo to rečem, se je zgodilo ravno drugače. Njen vstop v javnost je pravzaprav dvojn. Eno je izid pesniške zbirke Rudolfa Maistra Poezije leta 1904, kar je Rudolf Maister Mariji naklonil kot poročno darilo.
To je bilo takrat, ko rečem javnost, to je posebna javnost, ne? Literarna, kulturniška, v časopisih so v tej pesniški zbirki pisali, ampak pravi vstop v javno življenje in pomembna plat njene dejavnosti, zaradi katere tudi govorimo danes o njej, se je pa začela leta 1919, ko je bila ustanoviteljica in tudi prva predsednica ženskega društva Maribor. Za začetek vam bom tako zelo shematično najprej predstavila njeno delovanje, potem bom pa še s kakšnimi konkretnimi primeri dopolnila, kaj so pravzaprav počele ženske. No in takole bi rekli, ker se boste vi verjetno tudi družine lotili, bom jaz samo osnovne podatke povedala, druge pa prepustila vam. Marija Maister se je rodila 15. januarja 1885 v Logatcu, njen oče je bil zdravnik, mama je že po 2 letih, torej v 2. letu njene starosti umrla, tako da je Marija Maister živela ob očetu, na katerega je bila silno navezana, in oče je bil pravzaprav tudi tisti, ki jo je prvi vpeljal v družbo. Poskrbel je, da je dobila zelo dobro izobrazbo, osnovno izobrazbo je v Logatcu opravila, potem pa tisto, kar se je največ dalo takrat ženskam doseči, je bil licej v Ljubljani tudi. Bila je torej dobro izobražena, znala je jezike, zlasti francoščino, ampak tudi v angleščini je bila dobra. Zdaj pa, če gledamo, kaj je napravila. Torej, bila je ustanoviteljica in dolgoletna predsednica Mariborskega slovenskega ženskega društva, od ustanovitve do smrti mu je tudi predsedovala. Od ustanovitve do smrti je bila tudi predsednica francoskega krožka, ki je odigral pomembno vlogo tudi v mednarodnih odnosih. Zdaj, treba je namreč vedeti, da je bil Maribor jezikovno mešano mesto, zelo močno nemško prisotnostjo, in ko so Nemci zapuščali po porazu, rečem Nemci, v bistvu so pa bili to Avstrijci v glavnem, ker je bila to Avstro-Ogrska monarhija, so skušali zabrisati te sledove, ki so spominjali na nemškost mesta. In eden od teh sledov je bila tudi nemščina kot jezik, učni jezik ali pa jezik, ki so se ga v šolah učili. In namesto nemščine je vstopila francoščina, pa tudi angleščina. Predsedovala je Društvo za zdravstveno zaščito otrok in mladine, ki je ustanovilo počitniški dom kraljice Marije v Šmartnem na Pohorju. Bila je članica upravnega odbora Ljudske univerze. Sodelovala je s podmladkom Rdečega križa in drugimi društvi, in to ne samo v Mariboru in na Štajerskem, ampak tudi v Jugoslaviji in v mednarodnih povezavah. Po prevratu 1918. je v mariborskih bolnišnicah organizirala obsežno akcijo za pomoč ranjenim vojakom, ki so se vračali s Koroške. In tu se začnejo ti vzroki za ustanovitev ženskega društva. Pri Narodnem svetu je bila članica komisije za žurnalistiko in tudi v ženskem društvu je bila članica odseka za žurnalistiko. Za opravljeno delo je leta 1928 dobila državno odlikovanje red Svetega Save 4. stopnje. To odlikovanje se je podeljevalo za uspešno delo Srbom in tudi drugim državljanom, ki so se odlikovali bodisi pri svojem delu
na verskem področju, v šolstvu, v znanosti ali pri delu v kulturi. Za vsa ta področja, razen za znanost, ne bi lahko rekli, da je v njih bila dejavna tudi Marija Maister. Zdaj, če bi pogledali še, kako se je zanimanje zanjo utrjevalo in kako so tisti, ki so spodbudili zanimanje za Marijo Maister. Marijo Maister označevali, najdemo takele oznake. Vse so pa iz 21. stoletja. Marijo Maister v tem stoletju označujejo kot pobudnico in organizatorko različnih humanitarnih akcij. No, avtorica te oznake Metka Vrbnjak pravi humanih akcij, to je oznaka iz leta 2003. Kot borko za enakopravnost žensk, predvsem za volilno pravico žensk, ustanoviteljico socialno-zdravstvenih ustanov za otroke in matere samohranilke, tako jo je označila Majda Šlajmer-Japelj v zbirki Pozabljena polovica iz leta 2007. Kot narodno delavko jo označujejo v leksikonu, zadnjem leksikonu osebnosti. To je veliki slovenski biografski leksikon iz leta 2008, jo pa označujejo kot humanitarno organizatorko in tudi kot narodno delavko. Zdaj, mislim, da je to taka panoramična informacija, v nadaljevanju pa še kaj. Super, hvala. Vse boste videli, današnji pogovor, malo bomo skakali iz neke splošne podobe Marije Maister, pa vloge v Mariboru, v Sloveniji in seveda, ker smo danes v Pivki, njeno navezavo na prostor, v katerem danes sedimo. Zato, Igor, ker si domačin, mogoče, da nam poveš ali pa nas podučiš, kako je bila družina Marije Maister in posledično seveda tudi Rudolfa Maistra povezana z okoljem, v katerem smo danes. Se slišimo? V redu. Ja, tako moram priznati, da to sem odkril čisto slučajno, namreč, kot je Gregor prepovedal, raziskujem zgodovino posestva Ravne Prpilke oziroma dvorca in ko sem gledal tam seznam teh grajskih podložnikov, sem naletel na en priimek Mankuč oziroma Mankoč. To je pa priimek enega mojega sošolca iz osnovne šole in potem sem si rekel, ker sem zgodovinar, bom malo pogledal, kako so sorodstveno povezani. Tako. In potem sem pogledal malo te genealoške podatke oziroma v matičnih knjigah, pa kar je na voljo, tako po spletu in slučajno odkrijem, da je bila ta vnukinja določenega Jakoba Mankuča, rojenega tukaj leta 1812 na Kalu, poročena z Rudolfom Maistrom. To pa zanimivo, to najbrž ne ve vsakdor. No in sem šel potem to malo bolj raziskovati. In je bila pa zgodba zanimiva še z drugega vidika, ker ta Jakob Mankuč, se pravi stari oče Marije Maister, je bil zelo bogat in pomemben trgovec z lesom v Trstu. In on se v glavnem, kot sem povedal, se rodi leta 1812 tukaj v bližnji vasi Kav, to je vsega skupaj oddaljenega, ne vem, 500 metrov, 1 kilometer, prva naslednja vas, tukaj parka vojaške zgodovine. In okoli leta 1850 se poroči z določeno gospo Marijo Obersnel z Divače in se preselijo v Trst, kjer začne s trgovino z lesom. Prvo na drobno, potem pa zmeraj bolj na veliko, dokler ne obogati, postane veletrgovec. Je pa zanimivo, da ga takratni časopisi tržaški hvalijo, da to je pravi zgled pravega Slovenca, poštenjakarja, da je skromno začel in so mu tudi izjemno hvaležni, ker je pa tudi podpiral Slovence in ker je bil zelo narodno zaveden. Tudi Slovenci se ni po italijančil, tam za razliko od marsikaterih drugih, ki čim so napredovali po socialni lestvici, so pač tudi spremenili identiteto, recimo temu, ali verjetno Mariboru, da so postali Nemci in tukaj Italijani. No, on postane jeklen, narodno zaveden, katoliški tudi in tudi to prenese na svoje otroke.
podpirajo naprimer družbo svetega Cirila in Metoda. Ti so se ukvarjali tudi s šolstvom na teh narodno mešanih območjih, tudi na Štajerskem. Naprimer so skrbeli, da so se otroci učili v slovenskem jeziku, da se niso potem ponemčili oziroma poitalijančili. Daroval je za vsa mogoča slovenska tudi društva, med drugim naj bi darovali tudi za Narodni dom za izgradnjo. Njegov zakon je pa, kot kaže, bil precej srečen, imel kar 9 otrok. No, med drugim je se leta 1860 rodila Antonija oziroma Antonijeta Mankoč, ki se pa potem poroči s Stankom Stergerjem, no od njih bom pa malo kasneje povedal. Samo da zaključim z Jakobom Mankočem, on umre leta 1900 in ga pokopajo v Trstu na pokopališču pri Sveti Ani. No, tudi tam spomenik, tisti, da ki je še zmeraj v slovenščini. No, tako da... Super. Zdaj, iz tega, kar je gospod Gardelin povedal, se vidi, kako zelo pomembni so viri, da se dokopljamo do njih in seveda preko njih spoznavamo pomembne osebnosti, pomembne dogodke in potem iz virov pride v literaturo in mogoče v tej navezavi, gospa Potrata, kaj pa se je do danes ohranilo v smislu literature in pisnih virov o Mariji Majster? No, če vzamemo besedo literaturo kot oznaka za tisto, kar nam vedenje o nekem predmetu, da potem moram reči, da je literature končno malo. Šele ženske študije, ki so značilne za to naše stoletje, odpirajo ta raziskovalni prostor bolj na široko in tako sem vam pravzaprav že s tistim, ko sem omenjala Metko Vrbnjak, pa Majdo Japelj in tako naprej, povedala, katere so bile pravzaprav tiste, ki so prve napisale kakšno daljši zapis o Mariji Majster. Omenila nisem edino Kladnikove, ki tudi v knjigi Znani Slovenci piše o Mariji Majster, čeprav je ona v svoj sestavek mogoče celo malo več govorila o Rudolfu Maistru kot o Mariji Majster, pa vseeno. So pa druge stvari, o katerih lahko tudi beremo. Jaz sem prepričana, da vi, ki ste rekli, da ste člani društva, da ste Majstrovci, da poznate zelo veliko knjig o Rudolfu Maistru. In v resnici, jaz zdajle niti slučajno ne upam začeti naštevati vseh teh knjig, ki se ukvarjajo z Rudolfom Maistrom. Ampak značilnost teh knjig je, da te knjige govorijo o vojaškem življenju Rudolfa Maistra in tu življenje Marije Majster ni našlo svoje upodobitve in svojega mesta. Zdaj, kar pa zadeva literaturo, če mislimo na leposlovje, na književnost, na beletristiko, je pa spet tako, da je zanimanje zadnje čase bolj živo ali pa živo med tistimi, ki živijo v teh krajih. Če vam rečem Tone Partljič, boste se takoj spomnili na tega znanega komediografa, ampak on tudi rad piše kroniko mesta, malo drugače kot Jančar piše kroniko mesta. In bi omenila, bi tako v obratnem vrstnem redu šla najnovejše prozno delo Toneta Partljiča Veter z vzhoda, je mestna kronika, ki združuje ta zgodovinski, na dejstvih utrjeni del romana, na drugi strani pa še tisto, kar literaturo dela literaturo, to je domišljijo, fikcijo, izmišljijo. No in v tem delu sta roman razpade na dva dela in v prvem delu sta glavna junaka dva mladeniča. Eden od teh je
Primorc. V drugem delu je pa največ govora o neki pripadnici nemškega prebivalstva v Mariboru in o Mariji Maister. Zato, ker se ukvarja ta del z letom 34, to je leto smrti Rudolfa Maistra, in tisto, kar tu izvemo o Mariji Maister, je pravzaprav njena velika predanost možu, njena velika bolečina ob izgubi moža, in so zelo zanimivi monologi, ko se vrača na pokopališče in se pogovarja s svojim umrlim možem, in tu potem tudi veliko zvemo o njej, ko v njej se utrdi sklep, da se ne bo zaprla pred svetom, ampak bo nadaljevala vse tisto delo, ki ga je opravljala že tudi prej. In se potem seveda ta sklep tudi v dobršni meri realizira. To je recimo romaneskna zgodba. Drugače pa praktično Partljič še v črticah, naslov nosi General, ta knjiga namenjena predvsem mladostnikom. V tej knjigi je pa zbral 10 črtic o Rudolfu Maistru in v teh črticah je pa tudi prikazana Marija Maister. Ampak jaz temu pravim, da so to prizori iz zakonskega življenja, ker v bistvu tam spoznavamo Rudolfa Maistra in Marijo Maister kot zakonca. In so to taki utrinki, ne junaška plat Rudolfa Maistra v tistem znamenitem delu, preden on izreče znameniti stavek, ki ga boste našli vse povsod zapisanega in si ga tudi vsi radi podajamo, kot tak pomemben stavek. Je pa trenutek, ko zakonca sedeta k skupnemu zajtrku, ko po dolgem času skušata skupaj pozajtrkovati, ga pokliče, pride sel vojaški, ga kliče na sestanek vojaške uprave, zaradi tega, ker poveljujoči ni hotel, da bi bil Maister navzoč na tem sestanku, in je sestanek sklical 2 uri prej. Maister je vedel, da se začne ob 10, oni so pa začeli sestanek ob 8, ampak je Vavpotič zahteval, da počakajo na Maistra, in so potem odločali naprej. No, te črtice so potem različne, mogoče je zanimiva, med zanimivejšimi tudi tista, ki govori o Maistrovem obisku na Zavrhu. Zavrh je pa kraj s vinogradi na črti Maribor-Lenart. Marsikje boste videli zapisano ali zasledili, da je bil Zavrh, da je na Zavrhu imel Maister svojo počitniško hišo, pa ni res. On je samo hodil v počitniško hišo, ki je bila last odvetnika Štupce, ki mu jo je z veseljem prepustil, da je tam počitnikoval, ker je imel rad, in iz tega Zavrha je gledal tudi po Slovenskih goricah, in tu so nastale tiste najlepše Maistrove pesmi iz cikla Slovenske gorice, to je iz druge pesniške zbirke Maistrove iz leta 28, Kitica mojih. No, tako da tu bi rekla, so taki utrinki, potem mogoče še kakšno stvar zdaj zanimivo. Jaz ne vem, koliko ste vi ljubitelji stripov, ne? Zanimivo je, da je še strip tudi izšel leta 19.
Mihael Glavan je tekst pisal za ta strip, to je tisti Mihael Glavan, ki je bil dolga leta vodja rokopisnega oddelka v ljubljanskem NUK-u in je tudi urednik knjige o Rudolfu Maistru. Ampak tudi on ne posveča Mariji Maister kakšne posebne pozornosti. V knjigi, ki je išla pri Mladinski knjigi, ta monografija o Maistru, tam je malo o Mariji Maister, no, nekaj več prostora pa dobi Marija Maister v tem stripu, kjer se mi zdi, da jo v ključnih življenjskih situacijah predstavi, kako jo je zasnubil, kako sta dobila prvega otroka, kako so šli v Přemysl, kako so se potem vrnili v Slovenijo, iz Přemysla so prišli v Celje, pa iz Celja v Maribor in potem v Mariboru tudi ostali. Tako da so Maistrovi v Mariboru živeli od začetka leta 15. Tako da tudi popravljam napako v kakšni, ne vas opozarjam na to, da pravijo, da se je družina Maister preselila v Maribor po vojni, po koncu vojne, pa ni res. To se mi zdi pa zelo pomembno povedati zaradi tega, ker razmere v Mariboru so bile zelo napete in v knjigi zapisnikov, dnevniških zapisov šolskih sester sem našla tam zapis, ko zapisnikarica pravi, da jo je poklicala Marija Maister in jo, to je bilo leta 19, in jo hrabrila, naj ne bodo tako prestrašene, zaradi tega, ker ti nemško govoreči prebivalci Maribora so bili še vedno zelo zadrti in so rekli, da bodo Slovenci obračunali in bo Drava krvava tekla. In je Marija Maister takrat hrabrila šolske sestre, da bo že Rudolf Maister, general Maister poskrbel, da se jim ne bo nič hudega zgodilo in da tudi ona z otrokoma ni zapustila Maribora. To so taki drobci. Jaz vas opozarjam na to, to so drobci, to niso velike zgodbe. Glavno, kar sem jaz našla o Mariji Maister, je pa pravzaprav knjiga zapisnikov ženskega društva. To sta pa dva zvezka, ampak žal ta dva zvezka zapisnikov zaobsegata samo čas od leta 30 do leta 40, ker zadnje leto 41, takrat, ko je bilo razpuščeno, ko so Nemci ukinili ob okupaciji žensko društvo in še vrsto drugih društev in zaplenili imovino, seveda. Torej, tisto zadnje leto ni več tako skrbno zapisovano, je pa sta pa ti dve knjigi zapisnikov prišli v univerzitetno knjižnico Maribor že v samostojni Sloveniji kot dar. Po Mariji Maister edine predsednice ženskega društva, to je Ivanka Lipold, ki je bila med drugim tudi žena mariborskega župana. To vam govorim zaradi tega, ker so navadno funkcije v odborih imele ugledne meščanke ali meščanke uglednih mož. Ampak to niso bile častne funkcije, to so bile delovne funkcije, vam bom potem povedala. Tako da to je tisto, jaz sem pa nekaj malega, nekaj drobcev zvedela tudi od vnuka Rudolfa Maistra, to je Borut Maister, sin Boruta Maistra. Tako je. Zdaj, če se mogoče spet malo vrnemo na lokalno raven. Igor, ti si že omenil Jakoba Mankoča kot
Marijinega starega očeta. Mogoče, če nam zdaj še o njem, če se ti zdi, da si mogoče kaj pozabil, da bi še o njem izpostavil, ali pa če nam potem poveš kaj več o starših Marije Maister. Ne vem, kar se tiče staršev Marije Maister, to sta bila Stanko Sterger in Antonieta oziroma Antonija Maister. Bom začel prvi. Ja, Mankoč, se opravičujem. Mankoč, ja. Bom začel par dami, ker je še zaenkrat sicer malo nepopisan list papirja, ni veliko informacij o njej. Je pa tako, rojena je bila leta 1860 v Trstu. Vključevala se vsa ta kulturne dogodke slovenske skupnosti tam. Naprimer, bila v čitalniškem društvu, čitalniških prireditev. Zanimivo pa je, da ko se leta 1883 poroči s takrat okrajnim zdravnikom v Logatcu Stankom Stergerjem, da pišejo časopisi, da to je res ena krasotica. Tako in tudi po starših očitno nekako, bom rekel, podedovali, pa se je nalezla te narodne zavesti, da bila tudi zavedna Slovenka, podobno tudi kot njen soprog. No in živela sta tam v Logatcu, kot je bilo že omenjeno, leta 1885 se rodi Marija Sterger, poročena Maister, ampak žal potem čez eno leto ali dve umre kmalu po porodu druge hčere, ki potem ta hči tudi umre, tako da se žal usoda malo grdo poigrala s soprogom, Stankom, ki je bil zdravnik, ni mogel pomagati svoji ženi, tako da potem ostane sam s svojo hčerjo. No, zdaj da povem še nekaj malega o Stanku Stergerju. On je bil rojen na Dolenjskem v Šentjereneju pri Novem mestu. Tam je obiskoval v Novem mestu namreč tudi gimnazijo. Kasneje gre študirati medicino na Dunaj. Postane v 80-ih letih okrajni zdravnik v Logatcu. Kdaj natančno se je spoznal s Antonieto Mankoč, nisem še odkril, bi bilo zanimivo tudi to raziskati. No, kasneje, po njeni smrti, pa napreduje na funkcijo, mislim, da bil generalni ali sanitetni inšpektor. Glavni sanitetni inšpektor. V Ljubljani, ne? Ja. Pri deželni vladi. No in potem se tudi upokojil, ampak ker je bil zelo navezan na svojo hčer, je potem živel tudi z njo, no, kot je bilo tudi že omenjeno, se je tudi selil, kjer je tudi ona šla skupaj s svojim možem Rudolfom Maistrom. Jaz sem dobil podatek, da tudi v Galicijo, no, to je bilo omenjeno Celje, in nenazadnje tudi v Maribor, kjer je leta 1915 tudi umrl. Zdaj, če se mogoče spet vrnemo malo bolj k Mariji. Gospa Potrata, vi ste omenili, da je bila predsednica, to moram prebrati, da ne bom narobe povedal, Mariborskega slovenskega ženskega društva, ki se leta 1934 preimenuje v žensko društvo v Mariboru. Očitno se boste verjetno tudi to omenili, je v prvi fazi ustanovitve društva v času prelomnih časov na tem področju bilo pomembno, da je društvo imelo v svojem naslovu tudi izraz slovensko, glede na napetosti, ki ste jih tudi že omenjali. Zakaj mislite, da je Marija Maister pognala to društvo na nek način, bila v njem tako aktivna in na kak način je to društvo sploh delovalo oziroma kaj je bil njegov glavni namen in naloge, ki jih je potem opravljal? Hvala, težko nalogo ste mi dali, ne? Ampak preden se je lotim, bi pa vseeno rada povedala še tole. Bruno Hartmann je v monografiji Rudolf Maister, general in pesnik, zapisal tudi, kako je hči svojega očeta označila. Pa se mi zdi, da sodi k temu, ne? Kar je bilo zdaj povedano. Zapisala je, da je imel srečno naravo, neusahljiv humor in globoko srčno dobroto.
No, to, kar ste vi omenili, dobrega 4 leta po hčerini poroki se je upokojil ali pa so ga upokojili zaradi izkazane stalne delovne nesposobnosti. Ne samo to je povedano, katero vzrok pa je tu zamolčan. Ne? Ampak Marija Majstrova, pravi Hartman, je vzgajala sinova Hrvoja in Boruta, sicer pa je bila v Mariboru izjemno dejavna, javna in kulturna delavka, prava narodna dama. No, zdaj se vrnimo k temu. Taka, recimo, zelo razpoznavna narodna dama je bila žena pisatelja Ivana Tavčarja. Kasneje se je tega izraza narodna dama malo slabšalen prizvok prijel. Ampak vam vseeno, če takole gledam s očmi ženske, ki je oddelala svojo delovno dobo, ne, potem lahko rečem, da in to v drugem družbenem sistemu, ki ima vse drugače poskrbljeno za družbeno infrastrukturo, da tako rečem, na prostovoljstvo gledam kot možno dodatno dejavnost. Nikakor pa ne more biti prostovoljstvo rešitev za vse družbene stiske. In mogoče se je tega izraza narodna dama preveč slabšalnosti prijelo tudi zaradi tega, ker so si morda narodne dame predstavljali tako, kot je tista gospa, ki pride v hišo Marije Pomočnice in razdeli bolnicam krhlje pomaranč in pričakuje, da bodo bolne deklice neskončno hvaležne za to. To dobrodelnost so one zelo globoko osmišljale in skušale v delovanju teh društev nadomeščati te vrzeli, ki so v družbi bile, in ni bilo dovolj dobro poskrbljeno. Po moje so bile to tudi zelo odgovorne osebe, ki so svoj družbeni vpliv, ki so ga imele, bodisi zato, ker so bile poročene s pomembnimi možmi ali pa z bogatimi možmi. Tu naj povem, da so lahko bili včlanjeni v žensko društvo tudi moški, niso pa mogli imeti funkcij, niso mogli biti odborniki. To je bila spretna poteza, ne? Ker vseeno so jih pa lahko potem za donacije izprosili. No, ženska društva so se po Sloveniji ustanavljala. Zdaj, če se na to osredinim, kar ste mi zastavili, zakaj slovensko? Seveda, Mariji Majster kot izredno nacionalno zavedni in ozaveščeni ženski je bilo ime slovensko zelo pomembno. Ampak resnici na ljubo je treba povedati, da so bile takrat razmere take, da so v tem društvu delovale tudi ženske oziroma žene vojaških oseb. Ti pa niso bili vedno slovenske narodnosti. In zato so potem v 30 letih kasneje, ko so nova pravila sprejemali, opustili izraz slovensko, ker je bilo že popolnoma jasno, da zdaj tistega nemškega prizvoka v Mariboru ni več in drugega ženskega društva niti ni bilo. Zdaj, zakaj so se to, da ne bom česa pomembnega spustila, moram pa le v zapise pogledati, lotevale v ženskem društvu. Recimo, imele so pravila, Mariborsko žensko društvo, čeprav se je imenovalo Mariborsko ali v Mariboru, je pokrivalo
tudi Celje, Dolnjo Lendavo, Gornji Grad, Slovenske Konjice, Laško, Ljutomer, Mursko Soboto, Prevalje, Ptuj in Šmarje. Res pa je, da je jedro delovanja bilo usmerjeno na Maribor, nekaj malega so še sodelovali s Celjem in Ptujem, ker je tudi tam sta bili podružnici, pa ne tako nedolgo dejavni. In tako je to društvo v svoja pravila zapisalo. Namen društva je, da pospešuje socialni, kulturni in gospodarski razvoj žene, da sodeluje pri delu za duševni in telesni razvoj mladine, da sodeluje pri delu za socialni, kulturni in gospodarski napredek našega naroda. In potem so navedle, s kakšnimi sredstvi, v kakšni poti bodo to dosegale. No, tisto, kar se mi zdi v tem hipu pomembno povedati, Marija Maister je lažje odpirala vrata pri predstavnikih inštitucij in oblasti, kot bi jih odpirala, če bi bila učiteljica. Jaz sem učiteljica, po duši še danes, ampak se to tudi vidi, kako govorim. Ampak, veste, učiteljice so bile gibalo gibanja za žensko emancipacijo, ampak one niso imele družbene moči. Ker če se zavedamo, da recimo država učiteljicam draginjskega dodatka ni dala, če so bile poročene, tudi če so bile poročene s učiteljem, ker to je bila ena redkih dovoljenih porok, v 30 letih, ko se je začela kriza, so pa poročene učiteljice praviloma začeli odpuščati. In žensko društvo je kot združba takih, kjer je bilo v odboru veliko premožnih, dobro situiranih žensk, so zelo dejavno podpirale in se upirale temu, da bi bile učiteljice pravzaprav prisiljene v celibat. Potem so se prizadevale za to, da bi v Mariboru ostalo še ena slovenska šola za dekleta, za učiteljice. Poglejte, fantje so se lahko vpisali v učiteljišče ne glede na uspeh. Dekleta so se lahko vpisala samo, če so bila odlična. In potem so morala, ko so končala šolo, še veliko časa čakati, da so dobile zaposlitve. Razmere so bile v resnici zastrašujoče, izkušnje pa kažejo, poročila šolskih inšpekcij in to, da so bile učiteljice dosti bolj prizadevne učiteljice, ker so tudi veliko žrtvovali za to, da so se lahko izobraževali. To je vedno, vsak napor daje boljše rezultate, bi jaz rekla. No, in to sem hotela povedati, da so se v žensko društvo včlanjevale ženske vseh družbenih slojev. Tudi iz okolice, tudi kmetice to pomeni, tudi delavke, študentke, dijakinje višjih letnikov, nazorsko zelo raznolike. To ni bila, noben pogoj ni bil kakšnega političnega prepričanja so, zato ker jim političnega prepričanja niti dovoljevali niso. Ženska društva in združbe niso smele biti politična. Smela so biti humanitarna, smela so biti socialna ali taka, politična pa nikakor ne. No, tak primer, recimo, da so bile nazorsko zelo raznolike, recimo, ko so se v žensko društvo v drugi polovici 30 let vključile tudi študentke in dijakinje višjih letnikov,
so na pobudo primorskega rojaka Pinka Tomažiča, ki je prišel tja v Maribor malo obiskati svoje rojake, je bila ustanovljena feministična sekcija. To se je imenovalo, boste videli, kako so to skrili. Kulturno-feministični odsek leta 1937 je bil ustanovljen. Ampak besede feminizem ne smete vzeti pa feministični odsek v današnjem pomenu besede, tako kot danes feminizem razumemo. Zato, da se ne bi kaj takega zgodilo, zaradi česar bi oblasti lahko prepovedale žensko društvo, češ da politizirajo, so jim dali, jaz bi temu rekla, garde damo. Učiteljico Jelo Levstek, ki je potem pazila, da niso hodili na sestanke te sekcije moški ali taki, ki bi bili politično kontaminirani, ne? Tako da je bilo vse pod nadzorom, bi se reklo. Ali pa recimo, če pomislim, kje bi našla še kak dokaz za to, da je bila Marija Maister zelo širokih nadzorov. Recimo, poleg te dejavnosti, ki je bila v pravilih zapisana, je recimo ona sodelovala tudi kot pri mirovniškem gibanju v 30 letih. No, kaj so delale recimo? Ko ste me vprašali tudi, zakaj je bilo to društvo ustanovljeno. Ko so prihajali ranjenci, pa vsi ti vojaki ob prevratu, je bilo treba poskrbeti za prehrano in za vse. In je 130 žensk tam kuhalo in peklo, da so imeli vojaki prehrano, hkrati pa skrbelo tudi za prehrano za železničarje, za strojevodje. Maister je bil neverjetno dober organizator. Če je hotel, da se nemogoče razmere v Mariboru izboljšujejo, da se to nakopičeno vojaštvo čim prej odpravi, ker hrane še za domačine ni bilo, je moral vojake čim prej spraviti na njihove domove. Ker pa so bili na železnici večinoma zaposleni nemško govoreči ljudje, so jih vojaki po porazu Avstro-Ogrske, slovenski vojaki, zmerjali, ti niso hoteli več voziti. In zato jim je Maister potem obljubil zaščito, vojaško stražo in pa hrano. Tako da so kuhale tudi za civiliste. To je bila ena stvar. Druga stvar, ki so jo ženske zelo hitro in zelo dobro opravile, je bila skrb za ranjene in bolne vojščake, vojake, ki so se s Koroške vračali. Ne? Tako da to dejavnost, to je bila prva njihova dejavnost pravzaprav. No, potem so pa seveda ob tem imele še tudi druge dejavnosti. Recimo, akcija za pomoč pri zbiranju dijakom na Koroškem in v Prekmurju. 100 000 kron so zbrale pomoči, to ni bil majhen denar. No, potem so recimo za obmejne kraje božičnice pripravljale. Po šolah so jim učiteljice povedale, kateri otroci so socialno zelo ogroženi, in potem so one zanje pletle in so za Božič dajale, prirejale so kulturne prireditve, in to take imenitne kulturne prireditve, ker so hotele čim več darovalcev
pritegniti. No, sodelovali so tudi z Jugoslovansko matico, s Koroškim klubom, z Jadransko stražo, s Ciril Metodovim društvom, zoper hitlerjanstvo in nemške noše. To je bilo tisto, kar bi rekli, delo, narodno-obrambno delo. Tega v Ljubljani niso delali v ženskem društvu, ne? Tu v Mariboru so morali. Potem, recimo, taka velika akcija, otroške počitniške kolonije, za Selce ste slišali, ne, za ta kraj, v Selce so pošiljale otroke, na Krk, v Makarsko. In to so imeli dobro organizirano. Vsaka taka kolonija je s sabo imela tudi zdravnika. Na te počitnice so lahko šli otroci, če je zdravnik dal poročilo, da so otroci zdravljenja potrebni. No, največja akcija je pa bila najprej načrtovana otroška bolnišnica, ki je Maribor ni imel. Ampak, ko so videle, kako zahteven projekt je to, da ga same ne bodo mogle izpeljati, so potem se odločile, da bodo organizirale otroško okrevališče na Pohorju. Od leta 1927 do 1938 so imele v svoji lasti 2 stavbi, 3 barake, poseben paviljon z izolirnico, gospodarsko poslopje, lastno elektrarno in vodovod, lepo urejena igrišča in velik bazen na prostem. Vse to so pripravile, one so imele vendar veliko posestvo. 31 hektarjev posestva so imeli, bile so, tako bi lahko rekli, samooskrbne. 4500 otrok, ne samo iz Maribora, tudi iz Zasavja, iz vse Slovenije, iz Haloz tudi, ne, te so bile posebej prizadete, je tam letovalo tako, da so namesto bolnišnice pač naredile ta počitniški dom, ki so ga potem posvetile kraljici, in zato one so za otroško bolnišnico že zbrale 300 000 kron, ampak to je bilo vse premalo. In ko so videli, koliko napora so vložile za to, da so to dobile, no, jaz rada povem, ker se to ne bere povsod, kaj so delale. Recimo, na vseh svetih dan ali dan mrtvih, kakor hočete, so pred vhodom na pokopališče imele postavljeno stojnico in so delale nabirke, so zbirale darove. In to so zbirale vse, ne glede na to, kakšno je bilo vreme. Organizirale so tombole. Tam je bilo recimo pomembno darilo kolo, ker ženske, če so se hotele v službo voziti iz oddaljenejših krajev, so se morale kako odpeljati. No, potem je Društvo za revne matere in druge reveže razdeljevalo podpore. To, kar se dela, sicer humanitarno, ni država imela organiziranih teh stvari, to so one delale. Zato jaz to delo vidim v drugačni luči, kot ga vidim, pa ne podcenjujem tega današnjega, ne? Ampak to vse so delale, od vzgojno-varstvenega dela v kolonijah in v teh počitnicah, vse so delali za to, tudi zdravnik. Potem so v okviru izobraževalnega in kulturnega dobrodelnega dela imele poseben cilj vzgoja žensk za delo v javnosti in ženskem gibanju. Organizirale so recimo predavanja o dednem pravu. To je bilo pomembno vprašanje, kako se deduje. Recimo, Marija Majster je bila tudi v odboru Ljudske univerze. Predavanja, tudi ženskega društva, so imela vstopnino. So bila vedno polno zasedena. Predavanja na Ljudski univerzi so bila pa brezplačna.
In ker je bila to ljudska univerza, ker je bilo to namenjeno ljudem, ki niso bili imeli druge možnosti dodatnega izobraževanja, to delo bilo izredno pomembno. No, zdaj, to sem že povedala, da je bila v resnične druge stvari še tudi vključena. Recimo bili so na kongresu Ženskega saveza, pa feministične alianse, Mednarodnega ženskega saveza na Dunaju, so imeli v Mariboru kongres. Skratka, tega organizacijskega dela je bilo zelo veliko. No, že prej sem pa omenila, da največ so pa vlagale v izobraževanje mater za vzgojo in za higiensko varstvo otrok. Posebej so se pa odzvale na klic zgodovinskega društva v Mariboru, ker so tam delovale za ohranjanje narodnih umetnin in posebnosti. Zbirale so narodno blago, belopečka vezenina je recimo ena taka posebnost na tem. Razstave so imeli v Mariboru, Ljubljani, Zagrebu, Barceloni, Solunu, Berlinu, tako da to posebej so spodbujale k ročnodelskemu ženske v Halozah, ker so videle v tem možnost dodatnega zaslužka, ampak žal so se tu uštele, zaradi tega, ker je bila kriza v 30 letih tako močna, da tudi kupcev za te stvari ni bilo. Tako da to je ta odsek za pospeševanje domače obrti sicer si zelo prizadeval za izobraževanje in za vse, ampak zadeve pa niso šle po taki poti, kot so si one želele. To je bilo dolgo. So bile zelo dejavne ženske. Veste kaj, ne živimo več v takih časih. Ne živimo več v takih časih in nismo več pripravljeni tega. Je pa meni moja gimnazijska sošolka povedala, da na tak način še vedno delujejo na Norveškem ženske. Niso tako polno redno zaposlene, so pa vse zelo družbeno aktivne. In če gledate, Marija Majster je bila družbeno aktivna ženska. Ona je vse, en listek sem si pripravila, da vam ne pozabim povedati, pa sem pozabila tam, ko sem govorila o Mariji Majster v literaturi, se spomnite, ko sem rekla, da so 30. leta. In takrat so bili tudi ta Primorec Pepi je bil med tistimi, ki so izvedli v Mariboru trosilno akcijo. In ker so te trosilne akcije s komunisti, ki so bili takrat prepovedani, povezovali, so te mladostnike zaprli. To so bili sami mladoletniki. No, in Milica Ostrovška tudi o tem piše, pa ona tudi ni zgodovinarka, tako kot jaz ne, ampak drugi viri tudi govorijo o tem, da so v zaporu z mladoletniki zelo grozljivo ravnali in da so jih pretepali z vrečami peska, ker se to pretepanje ni poznalo, ledvice so jim pa zatekle kljub vsemu. In tam piše Partljič o tem, da je dan po tistem, ko se je začel sodni proces proti tem mladostnikom, bilo na hiši mestni napisano Kindergarten proces, proces otroškega vrtca. No, jaz sem pa kot zanimivost, vam to povem, našla v eposu Borisa A. Novaka, Vrata nepovrata, tole zapisano o tem sodnem procesu. Iz izčrpanih teles so stopili pred sodišče. Ko je gospa Majster zavpila:
To ni sodišče, to je kindergarten proces. Pravo smetišče. No, to vam hočem povedati, kako lahko o dejanjih posameznikov ali posameznic piše umetnik, pišeta dva umetnika, pa vsak po svoje. Zato literatura je za spodbujanje vedenja o razmerah v nekem določenem času, ampak tam, kjer zmanjka stvarnih podatkov, vstopi domišljija. Ne? Tako da je to treba. Dejstvo je, da je ta proces bil in dejstvo je, da se je ta proces zaradi, to pa je dejstvo, zaradi pomankanja dokazov končal in so vse te mladostnike spustili. Nekaznovanje. Če se zdaj mogoče zadnjič danes še vrnemo na prostor, kjer smo, Igor, v bližini, boš omenil, se so vmes že videli vas, se nahaja ena znamenitost, ki je povezana z rodbino Mankoč. In mislim, da bo pol ravno še naslednji drsnica to pokazala, če nam lahko nekaj več o tem poveš. Zdaj, vi, ki ste od tukaj iz Pivškega, najbrž vsi poznate kapelo Svete družine v vasi Kav. Je lepa klesana kapela. Nastala pa je leta okoli 1890 oziroma 91. Dal jo je postaviti pa že prej omenjeni star oče Marija Majster, Jakob Mankoč. Ta so takrat pisali tudi steber tržaških Slovencev, ki jih je tudi denarno podpiral. No, za tisto kapelo ne bi zapravil okoli 6000 goldinarjev. Namreč okoli leta 1877 je tudi pridobil oziroma kupil tam svojo rojstno hišo, ki ste prej lahko tudi videli na Kalu. No in nekaj desetletij kasneje pa postavi to kapelo posvečeno sveti družini. So noter lepe tudi, vidite freske, tako sveta družinca, tukaj Jezus, Marija in na drugi strani, tam mislim pa, da ni, je tudi zanimiva zgodba svetnika Ciril in Metod. Ampak preden je podjetje Gnom, moram jih pohvaliti, so prenovili pred kratkim to kapelo, so bile gor namontirane neke plošče in ko so sneli tisto, so odkrili to podobo Cirila in Metoda, kar je tudi zelo zgovorno, ker sta bila pač apostola, za Slovane, sta podobno kot v cerkvi na Premu, ker je to slikal sicer za časa Italije, kraljevine Italije, Tone kralj, kot nekakšen odpor. Kot sem pa že omenjal, on je bil pa podpornik tudi društva svetega Cirila in Metoda, ki so skrbeli za to, kako bi rekel, narodno obrambo v teh ogroženih krajih strani italijanskih nacionalistov oziroma nemških. No, na drugi strani pa je podoba ne bi bila svetega Roka, v časopisih pa piše, da ne bi bil to sveti Jakob, kar bi bil pač njegov, pač ta imenski patron, bi lahko rekli. No, zanimivost je pa tudi ta, da to lepo kapelo, vključno s hišo, po smrti Jakoba Mankoča podedujejo njegovi otroci in sicer po enakih deležih, to je po 9. No, ker je Antonija Sterger takrat že umrla, je v njen delež tiste 1/9 vskočila njena hči, se pravi takrat še Marija Sterger, kasneje poročena Majster. No, tako da je bila ona lastnica, sicer ne te hiše, ampak na mestu te nove hiše stala ta stara Mankočeva hiša. Je postala solastnica dejansko z drugimi svojimi strici in tetami, te domačije, kot tudi kapele svete družine na Kalu. To je trajalo tam nekje 4 leta. Potem so to prodali, v bistvu ona prodala svoj delež tako kot drugi svojemu stricu Josipu, ki je, mislim, imel tudi neke žage tukaj na Pivki. No, ostalo je pa potem naslednje leto, ko se poroči z Rudolfom Majstrom, je pa že zgodovina, mislim, je bilo že tako povedano. Tako da lahko ste malo tudi ponosni, da bila nekaj časa tudi tukaj dejansko solastnica parcele, no, oziroma
kapele in hiše. Denar je pa prav prišel, Ja, to seveda, ja. Ja, zaradi tega, ker je morala plačati, oče je dal 50 000 kron, ne? Zato, da se je lahko poročila. Ker tak je bil predpis pri vojski, zato da bi lahko zagotovil oficir ustrezno življenje ženi in družini. No, skratka, tudi sebi verjetno. Ne? Se mogoče za konec, kot zadnje vprašanje, predno damo še možnost publiki. Vi ste že danes omenili, ste prebrali, kako je Marija Maister gledala na svojega očeta, Ja. kako ga je opisala. Zdaj seveda iz časov, ko je zelo malo fotografij, pa nimamo videoposnetkov, pa Twitterjev, pa zapisov, pa ne vem česa, je seveda mogoče za naše dojemanje podobe Marije Maister zanimivo, ali so ohranjeni kakšni zapisi njenih sopotnic, sodobnikov, sodobnic, torej kakšna je bila v resnici, a je ta resnica resnica ali ne, je seveda drugo vprašanje, in kakšna je torej bila nekako v javnem dojemanju, in ker ste tudi, bom rekel, že v predhodnih raziskavah bili malo v stiku tudi z potomci, kot ste že omenili, ali ste tudi mogoče z tiste strani dobili kakšne informacije, kakšna pa je bila v zasebnem življenju, to je tisto seveda, kaj ljudi najbolj zanima, bomo rekli, področje rumenega tiska, ne, malo za šalo, malo pa tudi za resno, torej kakšna je bila Marija Maister? No, jaz imam to smolo, da nisem rojena Mariborčanka in zato tistih starih meščanov, Mariborčanov veliko ne poznam, tistih, ki se neposredno spominjajo Maistra in Marije Maister. Nekaj sem jih pa vendarle dobila, ampak več o Rudolfu Maistru kot o Mariji Maister. Jaz sem si sliko o njej pravzaprav ustvarjala iz tistega, kar je v pozabljeni polovici napisala Majda Japelj. Zato, ker njej so pomagali pogovori in zapisi drugi. Ampak če gledate tam navedbo virov in literature v knjigi, do tistega vira nobenega nisem mogla priti, ker so v zasebni lasti. To so delali drugi zanjo in zato je mogoče tam tudi kakšna napaka. Ne bom zdaj govorila o tem, katere napake so, mogoče kakšna napaka, ampak ena stvar me je pa zelo zbodla. Ob naslov so dali ne fotografije ženske v polnem razcvetu, lepe ženske, ne? Ampak so dali, zdaj pa če mi ono tole fotografijo, pa še ono malo prej, tam je tistole fotografijo. Vse posod, tako da v zavesti drugih živi kot taka ženska, ampak poglejte, tudi jaz sem zdaj pri svojih letih drugačna, kot sem bila pri 25, ne? In zdaj se mi zdi krivično to, ne? Da potem o njej pač razmišljaš, da se ni rada fotografirala, ker je nosila debela očala z debelimi stekli, pa potem, da ni dala na modo nič, da se je staromodno oblačila ali kaj takega. Ja, ljudje smo različni. Ampak Marija Maister je bila za življenja skromna ženska. Ne, to tudi vnuki očita, da se je zapustila na starost. Ne? Ampak če razumete, da je ona leta 38 umrla za rakom na želodcu. Ne? Da je zelo težko doživela smrt svojega moža, za katerega je vzorno skrbela. Takrat, ko leta 22 je prišlo sporočilo, da je ohromel, da ne more več normalno hoditi, stanovali so pa v vili v hiši, v drugem nadstropju hiše na Maistrovi
ulici, ne, to, ki jo je ona teta kupila. In zdaj, če to gledate, tudi ni mogel, ni bila več toliko v družbi, kot je bila poprej. V vsakem primeru pa tudi niso, ne vem kako, zelo razkošno mogli živeti. Zdaj se ne spomnim kje, ampak nekje sem našla zapisan podatek, pa mislim, da je bil pri Hartmanu, da je imel 4000, ni napisana enota, kron, ne, ker so tudi krone še takrat v prvih letih v Sloveniji bile plačilno sredstvo, penzije. Ne, to ni bila ne vem kakšnega bogatega življenja, to ni zagotavljalo. Torej tako, da so mi jo nekako naslikali kot neko dolgočasno, oprostite, tako rečem, neko dolgočasno, ne preveč urejeno žensko. In to ne gre v sklad s tistim, kar so drugi o njej zapisovali in kakor je bila tudi ona dejavna. Jaro Dolar je rekel, se je spomnil, da sta otvarjala plese, zato ker je bil on delegat Akademskega jugoslovanskega društva, ona kot predsednica ženskega društva. To se pravi, da je bila družabna in da je tudi nekaj morala na zunanjščino dati. Sicer pa kako naj bi se ona ukvarjala z reveži, vsa okrašena kot božično drevo, ne? Saj ne more, to se moraš okoliščinam primerno tudi obleči. No, to glede tega, kaj jaz vem o njeni zunanjščini. Tako kot o vsem drugem je tudi njenih fotografij zelo malo, čakam pa, kdaj se bo vnuk Borut Maister odločil predati zapuščino. Ta arhiv, ne? Ker jaz sem ga prosila, tudi če bi mi za vsem kaj dal, ne? Pa je rekel, da se še ni zakopal, zdaj pa mislim, da koplje po tistem in da bo kaj se iz tega izcimilo. No, kakorkoli že, tega ni veliko in bi to plat radovednosti težko potešila. Vam bom pa prebrala nekaj odlomkov iz tega, kar je napisal, recimo. Njen sin Borut Maister v intervjuju leta 1968, v Večeru je bilo to objavljeno, pa poobjavljeno v knjigi, ampak vseeno. Moja mama je bila zelo prijetna in izobražena ženska. Medtem ko je bil oče iz zelo preproste, majhne uradniške družine, je bila mamina družina v Trstu premožna. Mamin oče je bil zdravnik. Moj oče in mati sta se zelo dobro razumela. Mama je očetu mnogo pomagala, zlasti v prevratnih časih, kajti kot pametna ženska mu je znala vlivati dosti poguma. Oče je bil, menim, v tistih dneh leta 1918 in 1919 gotovo večkrat v osebni stiski, vendar je bil zelo močan in tega ni nikoli pokazal navzven. Materi pa se je zaupal in ona mu je lahko marsikdaj koristila z nasveti. Vrhu tega je znala več jezikov in to je bilo očetu močno v pomoč na raznih sprejemih, zlasti ko so ga obiskali člani francoske in angleške antantne delegacije. Oče sam pa francoščine ni znal. To dejstvo, da oče naj ne bi znal francoščine, mi je zdaj v pogovoru vnuk nekako tako ne soglaša s tem dejstvom, ker pravi, vojaki so se družili tudi zunaj teh uradnih dogodkov, kako pa naj bi se pogovarjali, če ne bi znal francosko. No, to je sinov spomin, ampak to je spomin. Potem je recimo spomin celjskega pisatelja Franja Roša. Sem zelo vesela, da sem ga še srečevala v Celju kot gimnazijka, kot že zelo starega, uglednega pisatelja, pa je takole zapisal za celjski zbornik leta 1967. Razgrevala nas je Maistrova lirika, to je pa zdaj, se veste, pisatelj o pesmih, o čem le. Razgrevala nas je Maistrova lirika in zlasti vroča erotika.
Posebno ljub nam je bil njegov realizem pomešan s Preširno ironijo. Tudi njegova epika z mnogimi srbskimi in ruskimi motivi nas je razumnemala in krepke fantovske pesmi in še soneti, forma mnogih pesmi se nam je zdela prav moderna. Ampak to je preveč za tiste, ki se z literaturo ne ukvarjajo toliko, ne? Ampak bi povedala, samo kam se mi je zdaj to zataknilo. Majstra so prepoznali, ko je hodil po celjskih ulicah, so ga pozdravili in on je celo urejal njihov dijaški list, tako da jim je bil zelo naklonjen. No, za našo priložnost je pa zanimiv mogoče tale odlomek. Sestajali smo se v sobi dijaške organizacije ali na Majstrovem domu. Pritličje Gregorčičeve 3, na to pritličje Cankarjeve 13, tudi po Celju so se selili. Tu smo se seznanili z njegovo ljubeznivo soprogo, ki jo je v neki svoji pesmi imenoval Marica mojega srca carica. To je v teh pesmih, ki sem vam jih prej omenjala v poezijah. Tudi njuna mala sinova Hrvoj in Borut, starejši je v Celju pričel obiskovati slovensko-deško okoliško šolo, sta nas pozdravila. Sedli smo k razgovoru in skušali, da bi bili videti resni in vredni tako častnega pokroviteljstva. Toda Ojanov in Marica Majstrova, prisrčno prijazna in gostoljubna, sta kmalu sprostila naše misli in besede. Potem nam je naš mentor razkazal vrsto slik po stenah, med temi več krajin volju, ki so bile njegovo delo. To nam je bilo presenečenje, pesnik je bil tudi slikar. Z občudovanjem smo si ogledali tudi njegovo prebogato knjižnico, ki je v njej zlepa, ni manjkala kaka slovenska knjiga. Zgodba te knjižnice je silno zanimiva. Rešena je bila, vam lahko to povem, ker je zelo zanimiva. Sin Borut je vedel, da Nemci vejo za knjižnico in so jo hoteli čim prej iz Maribora v Zagreb spraviti in ni bilo drugače kot najeti avtobus in knjige dati v avtobus in z avtobusom peljati v Zagreb. Kajti žena Boruta Majstra je bila lastnica tovarne čokolade v Mariboru. No, ampak potem so Nemci izvedli za to knjižnico, so jo hoteli zapleniti. Takrat sta bila oba sinova, Hrvoj in Borut, že v Ljubljani in ker so si Italijani lastili kulturno dediščino, vse, kar je slovenskega, je tudi njihova kulturna dediščina, so naprosili Otona Župančiča, da je Župančič šel k oblastem in uredil, da so Italijani od Nemcev zahtevali vrnitev knjižnice in Nemci so knjižnico vrnili v Ljubljano. Namreč, kaj se pravi biti bibliofil? Ne samo, da daš denar za nabavo knjig in jih bereš, ampak tudi to, da je knjižnica šla vse povsod z Majstrom. Imel jo je v Ljubljani, potem jo je iz Ljubljane preselil v Celje, iz Celja je šla spet z njim v Přemysl, od tam pa spet v Maribor. In zdaj ima toplo domovanje v Univerzitetni knjižnici Maribor in je spomenik nacionalnega pomena. No, potem bi mogoče samo še tole od dveh njenih neposrednih sodelavk. Prej sem vam omenjala Jelo Levstik, kako je, to je bila sestra Vladimirja Levstika, kako je skrbela za feministično sekcijo. Samo delček, ona je imela govor na grobu Marije Majster. No, če sem že pri pogrebu, bom pač to povedala, da je žensko društvo
šlo tudi za pogrebom Rudolfa, generala Maistra. To je bil največji pogreb v Mariboru do zdaj, največji. No in tudi za pogrebom Marije Maister so šli, to je bil tudi izredno velik pogreb, za njim so šli Maistrovi borci in tudi tisti, ki jim je v veliki meri Marija Maister z ženskim društvom pomagala. Tako pravim, večkrat ste prihajali k meni z raznimi naročili in prošnjami. Prosili ste za druge in vendar ste bili po svojem nastopu tako silno skromni, prisrčni in topli, da vam ni bilo mogoče nikdar odreči. Tako, tole bom spustila. Visoko dostojanstvo po možu je gospa z vso svojo plemenito skromnostjo le prečestokrat utajila. Saj je bila vsa njena duševnost tako globoka, polna in velika, da nismo vendar v njej iskali nič drugega nego človeka, ženo izrednih duševnih vrlin. Tudi pozneje ni bila nikdar preutrujena, nikoli preponosna, da ne bi stopila na toliko neprijetno pot prošnje od hiše do hiše, od osebe do osebe. Vaše srce je bilo veliko dovolj, da nas sprejme in ogreje. Gospa Maistrova je bila izredno bistrega duha. Bila je visoko izobražena žena, ljubila je lepo slovensko besedo in knjigo, ljubila glasbo in petje, že itak bogato knjižnico je po smrti svojega soproga izpopolnjevala dalje. Iz nje je izpopolnjevala že po naravi bogat duševni zaklad. Gospa, vaš lik stoji pred nami velik, svetav in jasen. Taka je vaša podoba, da ne izgine nikdar iz naših duš, nikdar iz zgodovine našega naroda. No in meni se zdi pomembno nekaj reči o njej, da res ne bi izginila iz zgodovine našega naroda. Ob 20-letnici ustanovitve, se pravi leta 1939, pa je nova predsednica ženskega društva Ivanka Lipold, to bom pa samo dva kratka odlomka, ti naša voditeljica, na grobu so imele to počastitev 20-letnice ustanovitve društva. Ti naša voditeljica si dela nisi izbirala, šla si, kamor je bilo potrebno. Koliko potov, prošenj, nevšečnosti, nič te ni ozlovolilo, terjala pa nisi ne priznanja, ne časti. Pogrešamo te vedno težje. Tvoj značaj so dičile redka pravičnost, resnicoljubje in mir, ki ga da veliko duševno ravnovesje. S temi lastnostmi si dosegla avtoriteto, ki je izključevala motnje v razvoju društva. Velika resnost, s katero si presodila življenjske vrednote, ti je narekovala izredno življenjsko skromnost. Tvoj pogled na življenje pa je izoblikoval v tebi globok čut dolžnosti in odgovornosti do vsega, kar je bilo tvojemu srcu blizu. Taka si šla pred nami in taka ostaneš za nas vedno, naš svetav vzor požrtvovalnosti in ljubezni do domovine. Danes in v vseh težavah, ki jih bo treba prebroditi. In tako bodi tudi v prihodnje, da nam bo domovina. Tako, jaz mislim, da smo se mi, kar se tiče predstavitve, izčrpali. Lahko bi še sigurno marsikaj povedali o Mariji Maister, ampak dajmo še priložnost vam, da lahko kaj vprašate, če vas zanima. Mi dovolite samo en stavek. Med tem, ko bomo poslušali vprašanja in skušali iz svojega vedenja kaj povedati, sta pa tu dve Maistrovi pesmi, tista Scherzo, ta na desni strani, to je poseben tip ljubezenske lirike, ki ni bil pogost v ženski poeziji, v slovenski poeziji, namreč taka šaljiva ljubezenska pesem. Tale oltar
pa ima še nadaljevanje, ampak mi ga niso preslikali, ko sem dala to narediti. Tu lahko vidite, zakaj pa dirski, mislim, katoliški kritiki niso Maistrove poezije imeli radi, zato ker je Maister povezoval ljubezensko temo s sakralno metaforiko, ne? In to se mi je pa zdelo bogoskrunsko. Izvolite, če bi kdo karkoli želel. Jaz ne bi imel vprašanja, da ne traja predolgo, ampak bi povedal eno informacijo za Igorja, ki dva se poznava, Antikom. Iz družine Mankoč prihaja eden najboljših slovenskih plavalcev vseh časov. A to je ta Mankoč? To je ta Peter Mankoč, ja. Mankoč, Peter Mankoč. Moj prijatelj, bil je moj gost na prireditvi Športne pivke pred nekaj leti in mi je nekaj omenil o Maistru. Jaz mu nisem nič verjel, zdaj vidim, da je res, nisem vedel te povezave. Letos bo v Ljubljani odprt največji plavalni stadion na kopališču Ilirija in tam bo tudi on, bom tudi jaz, ker sem doma v tom športnem področju in mu bom rekel, da je to res, kar je rekel. Ampak k tej vaši informaciji, ne, naj povem to, da mi je v ponedeljek pa Borut Maister rekel, da se je nekdo nekoč pri njem pojavil in trdil, da je Maistrov sin. Ampak danes te zadeve ni težko razrešiti. Rekel je naj pač NDK, ne? Ja. In ni. Ja. Še kdo karkoli? Izvolite. Oprostite, nisem zasledil ali pa ne vem, kje so se spoznala Marija pa Rudolf Maister? Ne vem, nisem tega bil, ali sem to slišal. Spoznala sta se, ne, nisem povedala. Ne, spoznala sta se v Ljubljani. Marija Maister je s svojim očetom hodila na različne kulturne prireditve in tako Maister je prijateljeval s številnimi literati. On je z vsemi predstavniki moderne prijateljeval, se pravi z Murnom, Ketejem, Cankarjem in Župančičem. Oče je bil osebni zdravnik Simona Gregorčiča. Tako Maister je pa bil, tu je, poezija je tista, ne bojska. Ne, hočem reči, Maister je bil torej častilec poezije, tudi je imel tudi to družbo pisateljsko in so se srečevali. Tudi Pavel Golja, ki je bil tudi oficir, je bil tudi pesnik in tako so se na eni od takih priložnosti na teh srečanjih literarnih, ne, to so bila taka literarni saloni, kjer se je razpravljalo o literaturi, bralo pesmi, igralo in prepevalo, ne, in na takem sta se spoznala. Bil je pa Maister, ne, to pa tako veste, po postavi zelo lep in opazen moški, in to vem tudi od svoje stare mame, da so bili takrat uniformirani moški zelo zaželene partije. Prosim. Lahko prebrali kakšno pesem? Ja, lahko. Če bi dovolite, bi dokončala najprej tole. Ta del, ki je tu gor, tega dela ne bi brala, če vam je prav, ali hočete vsaj slišati. Prosim? Celo. A celo? Aha, dobro. Moram pa druge oči dati nas. O, ljubica, ti čista stvar, krepostna ti devica, se zidal svetov bom oltar in van te dal svetnica.
In ljudstvo bo iz daljnih dal v kapelo prihrumelo in iz srca presvet koral pobožno ti zapelo. Sred oljkinih se bo vej ponižno priklonil. Gospod, dovoli blizu k njej, da bomo jo častili. Ti njen si kralj, ti njen si Bog in ona ti svetnica. Nam ni enake dal naš Bog, kot tvoja je svetnica. Dovoli torej blizu k njej, da bomo jo častili, da bodo še brez časa mej zanamci jo slavili. A jaz bom neizprosen, trd, da zadnji se umakne in ležal bo pred mano strt, kdor se te le dotakne. Naj si drugod svetnic, devic, pobožni svet poišče, a tebi srčnih bom cvetic jaz nosil sam v svetišče. Uklonil bom kolena sam božal rožna lica in usteca medena sam poljubljal ti, svetnica. Svetnica ti, jaz božji mož, v kapelici zaprti le moja si, le moja boš v življenju in po smrti. Bravo, hvala. Dobro, gospod? Če lahko dodam samo par besed, da je Rudolf Maister črpal to kulturno zakladnico, dobrodejnost, kakor je njegovi, po teti Matildi Šebenikarevi, ker so živeli na Uncu. Ona je bila tudi ustanoviteljica Ciril Metodove te družbe na notranjskem koncu, se pravi v planini Rakeku, in kjer je Maister hodil na Unec, je zelo dobro to poznal to situacijo in ta teta je bila izredna pesnica tudi, ima je tudi pisala dosti v knjigah, ne vem, vse sortega, in to je Maister podedoval, ta čut pesniški, kulturni in tudi dobrodelni, ker na Uncu, recimo, mi prihajamo iz Unca, je bil zelo dobro poznan in zelo cenjen kot sogovornik, kot prijatelj kmetov, delavcev in vse tak naprej. Sam toliko. Ja, ker je bil liberalec po prepričanju. Ne? Hočem reči to, kar ste vi povedali, ne samo teta, ampak tudi mama je bila literarno nadarjena in menda odlična pevka tudi. Ne, tako da tisto, kar je rekel sin, ne, da je iz preproste, pa ne tako zelo izobražene družine, ampak ko sem jaz to, kar ste povedali, tudi zasledila, ne, kako je iz družine rasla ta naklonjenost literaturi, ampak veste, meni se zdi, da so tudi ljudje včasih bolj s knjigami živeli in z umetnostjo, ne, če, kako? Ni bilo televizije. Ni bilo televizije, ja, in recimo tudi, če Slomškovo delo pogledate, pa tudi, če te knjige, slovenske večernice gledate, ne, to ni bilo hiše. Pa Mohorjevo družbo ste brali, ne, sej to je bilo, vsej mislila sem na Mohorjevo družbo, rekla sem pa slovenske večernice, ker so po naravi to branje ob večerih. In recimo, jaz se iz svojega otroštva, to je tudi medvojni čas, spomnim pripovedovanja svojih staršev, recimo to, da so tudi obrtniki, ne, moja dva sta iz obrtniške, mama iz obrtniške, oče pa iz delavske družine izhajala, ampak obiskovanje gledališča, opere, zanimanje za kulturo je bilo tudi pri njih izredno močno. Ne, in to se je poznalo. Tako da, hvala. Ampak jaz bi reči na to spomnil. Ne? Zaradi te svoje kulturne dejavnosti, ki jo je imel nekako od doma privzgojeno, je imel general Maister velike, težke posledice. On je bil kot avstro-ogrski oficir
dolžen tista pravila upoštevati, pa jih ni, jih je kršil in so ga prijavili in se je bil potem vojaško degradiran in deportiran v Premšilj, kjer je staknil potem še težko bolezen, pljučnico, šel na zdravljenje in tako naprej. Skratka, ima velike posledice. Kljub temu, da so ga degradirali, pa mu je uspelo po vojaški plati se rehabilitirati. Vodil je častno parado ob neki obletnici Franca Jožefa in se je tam tako izkazal, da so mu potem spet nekako vrnili tisto vojaško čast, ki so mu jo vzeli. To se premalo poudarja. General Maister je bil general, ampak njegov generalski čin so mu dodelili zaradi taktičnih premislekov, da se je lažje in uspešneje pogajal z svojimi nasprotniki, ko se je o tem razpravljalo, torej kaj bo z Mariborom in tako naprej. Zato so mu dali čin. On je bil drugač major, ko je napredoval v to moj mestni svet dodelil, ne vojska. No, ampak... Narodni svet Maribora je bil. Ja, tisto, kar je važno, ni bil samo uspešen vojskovodja. To je nedvomno. Takrat, ko se je bilo treba boriti za puško v roki in tako naprej, se je izkazal kot vojskovodja, drugače je bil pa kulturnik in tudi pozneje, ko so ga že nekako odstavili kot tam na Koroškem, ki je bil vojaška osebnost, so ga pred plebiscitom umaknili in ko je bilo treba pa jugoslovansko mejo z Italijani dogovoriti, je bil pa predsednik te razmejitvene komisije in njemu gre zasluga, da je jugoslovanska meja tam, kjer so jo dogovorili Maister in njegovi sodelavci. On je to obranil na ta način, da je enostavno zagrozil, da se bo umaknil, on je bil predsednik te komisije, da se bo umaknil, če ne bojo Italijani takoj se vrnili, zapustili in se vrnili na mejo, ki je bila določena za tistimi sporazumi. Po prvi svetovni vojni. Jaz se vam opravičujem, da nisem govorila o generalu Maistru in njegovih zaslugah, ampak ker je bil naš namen drugačen, pa tudi tu se da še marsikaj povedati in sem marsikaj spustila, tako da saj veste, kako je to, ko te enkrat, zato je dobro imeti zapisano, pa še potem se ne držiš tistega zapisanega vmes, kaj poveš. Jaz tudi nekaj še vprašala, da sem se vi spomnila. Nekaj časa bil on zamolčan. Zakaj je bil zamolčan? To bi jaz rada vedela. Zamolčan je bil enega desetletja, vekovi, enih 20-30 let. Boste vi povedali, ker ste zgodovinar. Zdaj, če jaz kot slavistka povem, jaz sem prišla v Maribor v službo takrat, ko smo si prizadevali za obuditev spomina na generala Maistra. Tam sem tudi vašega rojaka Švajncerja, mlajšega, spoznala. In smo imeli tudi, mi smo imeli okroglo mizo na Zavrhu o Maistru bistveno prej, kot so bile nekatere druge stvari, no skratka, tako da rečem. Zdaj, zakaj je bil zamolčan? Jaz mislim, da se je Maistru dvakrat v življenju zgodila krivica, prva je bila ta, da je bil
pač upokojen, ko je bil upokojen, tudi če hočem to racionalno razumeti, da so takrat njega upokojili hkrati z drugimi oficirji, ki so služili v avstro-ogrski vojski, potem tega ne čutim kot krivico. Če pa gledam njegove zasluge, potem pa to občutim kot veliko krivico. In potem lahko napletam o teh nasprotjih med srbskimi generali in med našimi generali in to zgodbo, da mu je Narodni svet dodelil generalski čin in je moral ljubljanski Narodni svet potem tisto vesel ali ne vesel, ne bomo zdaj razpravljali, potrditi ta čin in tako, da so o tem tudi razpravljali, ampak če pogledate, on že za časa kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev ni imel tistega družbenega položaja drugod. V Mariboru ga je pa imel. Pa na Uncu. No, pa na Uncu. Ampak v Mariboru ga je pa imel. Poglejte, v Mariboru je bila leta 1919 preimenovana Bismarckova ulica v Maistrovo ulico. Naključje je hotelo, da je teta Milka Mankoč kupila hišo v Maistrovi ulici. In kadarkoli so imeli ali študentje demonstracije, ne kadarkoli, ampak zabeleženi so tudi primeri, ko so študentje imeli demonstracije, so šli tja pod Maistrovo okno ali pa so mu šli pod oknice pet za rojstni dan. Maribor ga ni pozabil in omalovaževal. Dejstvo pa je, da boste našli tudi kakšnega, jaz sem našla takega, ki je rekel, ja, kdo pa je Maister? A to je tisti, zaradi katerega moram jaz po kavo hoditi čez mejo? A veste kaj, to so tisti časi, ko nismo imeli, ko je bilo pomankanje tu. So tudi taki. Ampak morate razumeti, da nacionalna zavest ni vseh vedno pričujoča. Zdaj, kaj se je pa dogajalo po vojni, po letu 1945, tu pa mislim, da je samo, zdaj se pa lahko motim, že za časa Maistrovih dejanj Ljubljana ni bila vedno zadovoljna z njim. In to se je nadaljevalo v potencirani obliki še po vojni, ko so nekateri politiki pač nasprotovali temu, da bi bil kip generala Maistra postavljen tam v predvirju, torej na stopnišču, ne v Rotovžu, v mestni hiši. Ja, tam, kjer je imel tudi štab, kjer je še zdaj občina, sedež občine. Tako da to je... Veste, to je pa tako, medve se zdaj lahko začneva pogovarjati o tem, o kom vse govorimo kot o zamolčanem avtorju. Jaz vam pa kot 30 let srednješolska učiteljica slovenščine lahko povem, da je pri pouku nemogoče o vseh govoriti. Tudi v načrtu ni. Ja, pa se ne more biti učni načrt za tistih Pa toliko je naredil za Slovenijo, pa ni prostora. Ne, to ni res. V Mariboru imamo osnovno šolo borcev za severno mejo. Mi jo imamo tudi na ulico. Ja. Ampak to je premalo. Se tudi v učbenikih je noter. V novih učbenikih je noter. To vem. Zdaj. To je že. 10 let. Po zadnjih 10 let. To pa verjamem. Se veste... Gospodu nekaj odgovoril, ima prav, da se bori. Ampak jaz vas bi vprašal, kaj ste vi osebno naredil za uveljavitev in postavitev Maistra v slovensko narodno zgodovino. Prosim. Je prav, da se borite, ampak kaj ste vi osebno naredil za to, da bi bil postavljen na tisti piedestal, ki mu pripada? To je vaša naloga.
Jaz lahko samo gospodu odgovorim. Mi imamo na UNCU društvo, ki poskuša ohranjati vrednote Rudolfa Maistra, da se na nje ne bi pozabilo. In imamo vsako leto več prireditev, ko se to organizirano spomnimo, vabimo ljudi in tako naprej. To je vse, kar lahko naredimo. In šolarje in tako naprej pridejo pred spomenik Rudolfa Maistra, ki je Citirajo pesmi njegove. Dragonarje Rudolfa Maistra. Dobro, to jih nimamo mi, oni so tudi del naše dejavnosti. So tudi zelo aktivni. Vse veste, da ne bomo predolgi pa zašli. Zdaj pa še povejte. Zdaj pa še bomo, veste, v zgodovini je vedno tako in mi moramo razumeti, da vsak sistem, ki se spostavi, želi sebe stilizirati. Logično je, da komunistični sistem ni poveličeval kraljeve Jugoslavije in seveda ni poveličeval vojaških voditeljev. Danes, ko pa živimo v demokraciji, pa imamo težavo, ker želi vsakega poveličevati in bolj se med sabo kregamo, kdo je heroj in kdo je gnoj, bom uporabil grdo besedo. Ali gre okrog osamosvojitve, ali gre okrog česarkoli. Ampak dejstvo je, da imamo Slovenci pa eden ključnih problemov in to pa je to, kar vi omenjate, da zaradi tega, ker se nacionalni ponos politično zlorablja za nek nacionalizem, smo Slovenci takšni, da zelo malo imamo, ali pa če boste na cesti vprašali, naštejte mi 50 pomembnih Slovencev v zadnjih 200 letih, vam ne bo znal nišče povedati, ne 5, kaj šele 50. In Rudolf Maister je zagotovo eden izmed teh, ki je bil deležen takšnih sponov in pacov. Ampak jaz mislim, da od osamosvojitve naprej, ko so na tisti razglednici, ki ste jo videli, je iz leta 1918 in so se trgali okovi, tudi tedaj so se mogoče neki okovi trgali, so se sigurno posamezne zgodovinske osebnosti prišle v našo zavest. To, da je država razglasila leto 2024 za Maistrovo leto, je eden izmed dokazov, da se da v učbenikih, jaz mislim, da ima prostor, vsaj koliko jaz poznam učbenike. Gospa Potrata je omenjala, koliko tudi literati, pisatelji črpajo, zdaj na kak način vključujejo to v svoja dela, je drugo, ampak ne vključijo nekoga, ki ni bil pomemben. In če vključujejo Maistra in ne nazadnje, ne samo, ker je zdaj moderno to, ampak ker očitno je čas zrel, tudi Marijo Maister, pa še koga, je odraz tega, da se zadeve spreminjajo, sami pa vsi veste, kako zelo težavno je takšne stvari spreminjati. In s tem bom zaključil, nekatere stvari, ki so zakoreninjene od ječe narodov za Habsburško monarhijo do Maistra, ki v socializmu, mogoče v našem koncu, ja, ali pa v UNCU, no, da ne bom kaj narobe rekel, ne, ampak v Beogradu pa sigurno ni bil Maister nek faktor spomina, če že v Ljubljani ni bil v času, ko še je bil živ in aktiven. In Maister je sigurno v ključnem zgodovinskem trenutku stal in nekaj naredil, predtem in vojaško gledano in politično gledano ni bil pomemben faktor. Pričakovalo bi se, da bi od tedaj naprej bil, zdaj, če gospa Potrata je omenila, da so preimenovali Bismarckovo ulico v Maistrovo, nemškega kanclerja, ali pa generali iz Prve svetovne vojne so imeli pomembne vloge. Maister tega svoje slave iz leta 18 in 19 sam ni uspel prenesti v naslednja leta, ali pa so mu drugi onemogočili. Bi lahko bil predsednik države, nismo imeli tega sistema, ali pa župan Maribora, ne vem, ampak mogoče niti sam ni imel takšnega interesa. Ampak jaz mislim, kot rečeno, in zdaj bom res zaključil, letošnje leto je priložnost, da se o takšnih zadevah pogovarja, da se izpostavljajo manj pomembne, ne manj pomembne, manj poznane stvari in tudi kar se tiče, da to prenašamo k mladim. Jaz vem, da
Mariborsko društvo generala Majstra je pripravilo razstavo, ki zdaj potuje po ne vem katerih osnovnih šolah, še križem kražem po Sloveniji in sigurno danes ena Metka Novak pa en Janezek Novak mogoče malo bolj poznata Majstra, kot sem ga jaz poznal, ko sem bil v 5. razredu osnovne šole. Pa čeprav sem iz Maribora. No, nekaj ste še želeli. Ja, jaz stvar gledam takole, ne. Vsak ima svojo predstavo o zgodovini. In ko so me v Ljubljani vprašali za nek znan časopis, kaj jaz mislim o odstranitvi spomenikov, ne bom rekla katerih, in če me tisti spomeniki motijo in kaj, oziroma če me motijo zato, ker so tam, pa sem jim povedala tisto, kar iskreno mislim. Zgodovine se ne da zbrisati. V svojem času je odigrala svojo vlogo. Mi vrednotimo, je bila ta vloga pozitivna ali je bila negativna, ampak različni pogledi, različne sodbe vrednostne ustvarjajo. Ampak ničesar se iz zgodovine ne sme izpuščati. Zato, ker to je del nas. Ne bi pa smeli o zgodovini govoriti, bi rekla tako omalovažujoče, in da mladih zgodovina ne zanima. Tu ima prvo nalogo družina. Ker ne more šola vsega narediti. Tudi šola v okviru učnih vsebin ne naredi vsega. Naredi še marsikaj ob tem. Tako, če bi vsak svojo funkcijo dobro opravil, in če bi drugega poslušali in se skušali dopolnjevati, potem bi bilo takih stvari, ki nas motijo, ker se nam zdi, da o njih premalo mislimo ali slišimo, manj. Bi pa nekaj zelo poudarila, ker se mi zdi, da je to, da bi pa na to morala misliti predvsem politika. Tako kot politika izgublja veljavo pri ljudeh, politiki potem mislijo, da tako nimajo nobene moči in da niso za nič odgovorni. Pa ni res. Ta dva procesa gresta tako drug na drugega vplivata. In če bomo zgodovino gledali z omalovaževanjem in skušali samo svoje junake promovirati, ne pa priznavati, da je vsak prispeval kamenček v mozaik tega našega življenja, ne bomo nikamor prišli. To je tako, kot če se prepiramo o pomenu posameznih poklicev. Oprostite, od čistilke do zdravnika, vsak je v tej družbi, da normalno funkcionira, če dobro opravlja svoje delo, potreben. In nekdo to mora narediti. In tako bi morali počasi gledati, tudi se ne moremo prepirati, kdo je po osebnem prepričanju vsakega posameznika najlepši človek. Ne? Vsake oči imajo svojega malarja. Jaz mislim, da smo le zdaj tako nekako harmonično zaključili vse skupaj. Jaz se vam zelo zahvaljujem za vaše potrpljenje. Hvala lepa vsem tem, Gregorju, za odlično povezovanje, moderiranje, sploh organizacijo, ki potrata za tako res poglobljen uvid v pogled v delo Marije Majster in seveda Igorju za ta drugi aspekt, tudi lokalni, ker res popolnoma nepoznana zgodba, da je zelo dragocen. Da smo imeli tako pomembno rojakinjo. Tako, hvala lepa tudi vsem vam, ki ste si vzeli čas in preživeli te dve uri z nami v parku. Hvala.